Svetovni dan dojenja obeležili tudi v Celju. Motociklisti na ogled postavili fotografije poti iz nekdanje Jugoslavije. Rudar in Celje še vedno čakata na prvo zmago v novi sezoni. Na Koniškem maratonu tudi 86-letnik na vozičku. Dobar dan, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci televizije Celje v naši informativni oddaji Dogodki dneva. 2. avgust je svetovni dan dojenja. Z različnimi prireditvami in akcijami smo ga obeležili tudi v Sloveniji. V Celju je Društvo svetovalcev za laktacijo in dojenje pripravilo srečanje za starše. Udeležencem so postregli strokovnimi informacijami, le-ti pa so med seboj lahko delili tudi svoje izkušnje. Na mestni plaži so se 2. avgusta zbrali starši najmlajših. Srečanje je potekalo na svetovni dan dojenja, ki je del aktivnosti svetovne zveze World Alliance for Breastfeeding Action. Ta leto se opozarja na pomen in prednosti dojenja. V Celju je srečanje organiziralo Društvo svetovalcev za laktacijo in dojenje Slovenije. Naše društvo je bilo ustanovljeno leta 2006, v njem se združujemo vsi, ki podpiramo dojenje, predvsem pa tudi tisti, ki pomagamo materam pri dojenju. Ker glavno vodilo našega društva je izobraževanje o dojenju, tako strokovnih delavcev, kakor tudi same laične javnosti, to so pač doječe mamice. Naših članov je že več kot 100, s tem, da pač mamice, ki dojijo, niso članice, ampak so naše uporabnice. Matere in nekateri očetje na srečanjih razpravljajo o vnaprej določenih temah in si svetujejo glede na aktualne težave. Vsak mesec imamo, ali pa dvakrat na mesec, imamo srečanje tle na Gosposko in je idealno. Vsakič se predstavimo, povemo, koliko imamo stare dojenčke, kakšne izkušnje imamo z dojenjem in pa kakršnokoli vprašanje imamo, ali odgovori naša predstavnica Cvetka ali pa ostale punce, ki pa imajo veliko izkušenj. Punce so čudovite, rade pomagajo, zdaj imamo tudi svojo skupino na Facebooku, vsakič, ko ima kakšna slab dan ali pa slabo noč, napiše in potem vse povemo, ni panike, vse bo boljše, ali pa tudi mi povemo, mi smo tudi imeli slabo noč, ampak vedno bo boljše, tako da mi je fajn. No? Ena podporna skupina, mislim, da kot mlada mamica je vedno dobrodošla. Dejavnosti društva staršem torej nudijo več kot le podatke o dojenju. Pa se ni mogoče tu informacije pa to, ampak ta podpora, pa tudi druge mamice, slišiš druge zgodbe in potem se ti mogoče tvoja težava sploh ne zdi tako velika, druge izkušnje, vidiš, da je v redu tudi, ne vem, če kdaj kaj ne steče, tako si zdi zamislil, pa tak, ne? Med srečanji udeleženci drug drugemu pomagajo z nasveti, nekateri pa tudi kako drugače. Se slišimo, pomagamo, žena tak tudi dela kekse za laktacijo, tako da se s tem tudi ukvarjamo, da malo pomagamo z, kako bi rekel, da malo lažje mleko steče. Sproščena srečanja so odprta za vse, ki potrebujejo pomoč. Podatke o društvu pa lahko najdejo na spletu. Imamo svojo spletno stran, dojenje.org, pa preko Facebook strani. Vsi vemo zdaj, da so pač ti socialni mediji zelo aktivni in odkar pač tudi mi to uporabljamo, imamo vedno več udeleženk teh podpornih skupin za dojenje. Preko spleta, ki sicer spodbuja individualizem, staršem torej omogočajo vzpostavljanje novih vezi in deljenje izkušenj. V mesecu juliju je Mednarodno motociklistično društvo Vagabund International odprlo razstavo, na kateri so zabeležene in fotografirane poti, ki so jih motoristi in popotniki na področju nekdanje skupne države ujeli v svoje objektive. Na razstavi so predstavili tudi koledar motopriredite za področje Balkana in bivše Jugoslavije. Motoristi na svojih širnih poteh vidijo marsikaj lepega in predvsem zanimivega in takšen je tudi namen razstave. No, ena od pomembnejših stvari je to, da smo v društvu mnenja, da javnost premalo ve o zgodovini samega celjskega športnega motociklizma. Imamo več ljudi, ki so nekako bi rekel svetovnega formata, v njih se pa praktično ne ve ničesar, zato smo si zadali za nalogo, da to zadevo tudi bolj podrobneje predstavimo. Razstava je nastala kot plod arhivskega materiala in posnetkov, ki so nastajali tudi v zadnjem času. Pri tem potovanju sem zadolžena za evidentiranje teh fotografij in slikanje,
fotografiram, pač, kar se mi zdi pomembno, zanimivo, včasih je tudi kaj ekstremnega. V glavnem, večinoma je to moje delo, da si zapišem, da evidentiram. Razstavo je Mednarodno motociklistično društvo Vagabond International postavil v sodelovanju z Zavodom Celeja Celje in Mestno občino Celje. Na ogled pa bo v galeriji Nika Ignjatiča vse do 14. avgusta. V četrtem krogu nogometnega državnega prvenstva je Rudar z novim trenerjem Janijem Žilnikom na gostovanju pri Aluminiju igral neodločeno 1-1. S točko so se na svojem igrišču morali zadovoljiti tudi Celjani. Proti novincu v prvoligaški druščini Bravo je bil končni izid 2-2, potem ko so gostje vodili z 2-0. Novinci v prvoligaški konkurenci so srečanja v areni z dežele odlično začeli. Že v 16. minuti so povedli z golom Aljoše Matka. 5 minut pred koncem prvega polčasa pa je Mitja Križan prednost Ljubljančanov povišal na 2-0. Mitja Lotrič je še pred odmorom prednost gostov zadetkom iz 11 metrovke znižal na 1-2. Isti igralec pa je v 50. minuti s pravim evrogolom Celjanom prinesel izenačenje. Do konca srečanja se izid ni več spremenil in Celjani so še tretjič v 4 krogih remizirali. Fantje so šli v tekmo v redu, bolj kot na nekaterih prejšnjih tekmah. Vložili smo veliko energije, seveda smo bili kaznovani za neke, neke napake smo delali, dobili 2 gola, kasneje smo se vrnili, uspeli vrniti v igro, imeli tudi neke pol priložnosti, za poln izkupiček, ampak na koncu nam ni uspelo in moramo biti zadovoljni s to točko. Fantje so v krču, želimo si dobrega rezultata, želimo si seveda to, tudi to stanje trenutno, ki je nekako blokirano, fantje znajo več, bolj, tudi sami se tega zavedajo, ampak na tekmi se nam dogajajo neke osnovne napake pri podajah, ki so na videz relativno enostavne, delamo napake, posledica je tranzicija igre, zgubljanje moči, ampak treba bo iti čez to, treba bo samo zavest dvigant in to bolje oddelati. Pri gostiteljih sta se celjskemu občinstvu predstavila novinca iz zagrebškega Dinama Ivan Božič in Josip Čalušić. Prišla sta, da bi dvignila konkurenco v ekipi, nista še v optimalnem stanju, ker ima manjka igralni fitness, karakternost v redu, trudite se po najboljših močeh, bomo pa videli, kako bo v naslednjih tekmah. Seveda imamo pa tudi pričakovanja z njihove strani, da dodata kvaliteto in odnos. Pri grofih je tokrat manjkal prvi vratar Metod Jurhar, ki je na treningu staknil poškodbo kolena. Jaz mislim, da smo spremljali res zanimiv obračun. Bilo je dosti priložnosti na eni in na drugi strani. Žal smo po nekih svojih napakah prejeli 2 zadetka in smo se potem mogli vračati v tekmo. Mislim, da je bilo za videti dosti nekih pozitivnih stvari in gremo z dvignjeno glavo v nadaljevanje prvenstva. Jurhar naj bi poškodbo kolena saniral v nekaj tednih. Zdaj čist natančno je težko reči, kako hitro se bom vrnil. Če bo vse po sreči, bi se naj nekje v roku 3 tednov vrnil in pridružil trenažnemu procesu in ekipi. V 5. krogu bodo Celjani v nedeljo gostovali pri zadnje uvrščenih Domžalah. Rudar bo prav tako v nedeljo gostil vodilno Olimpijo. 29. septembra bodo v Slovenskih Konjicah pripravili 7. konjiški maraton. V spremstvu svojega spremljevalca, zaposlenega v konjiškem Lambrehtovem domu Marka Kovšeta, se ga bo na vozičku udeležil tudi 86-letni varovanec tega doma Franc Kostanšek. Na enak način se je Kostanšek udeležil že Red Bullove tekaške prireditve Wings for Life v Zadru. Potem, ko sta uspešno premagala 8-kilometrsko razdaljo v Zadru, sta se odločila, da se
preizkusita tudi na 10-kilometrski progi v Slovenskih Konjicah. Franček pravi, da se je za prijavo odločil tudi zaradi dejstva, ker ima koniški maraton dušo, letos pa bo še glasbeno obarvan. Ker je sam velik ljubitelj dobre volje, glasbe in športa, je bila prijava skoraj samoumevna. Sicer pa organizatorji koniškega maratona tudi letos pričakujejo odličen obisk. V zadnjih letih je na maratonu nastopilo več kot 1300 udeležencev. Jutri bo prevladovalo sončno vreme z občasno povečano koprenasto oblačnostjo. Več oblačnosti bo v severozahodni Sloveniji, kjer bo popoldne ali zvečer možna kakšna ploha ali nevihta. Pihati bo začel jugozahodni veter. Najnižje jutranje temperature bodo od 15 do 21, najvišje dnevne od 28 do 34 stopinj Celzija. V četrtek bo spremenljivo do pretežno oblačno s plohami in nevihtami, v petek pa bo po večini sončno. Toliko za danes. Lepo se imejte, preživite prijeten večer in bodite tudi v naši družbi jutri. Nasvidenje.